Spoštovana Ptujlik publika, Ptujlik na terenu. Tokrat v Ljutomeru smo nekako analizirali ta njihov trg, ki je bodoča ptujska tržnica v nekem pogledu, tako grobem seveda. Gre za trg, ki je tudi betonplata. In človek, ki pozna Ljutomer od prej, ve, da je sedaj optično mnogo slabše, kot je bilo. Mi pa vam povemo, da danes, 26. septembra, se pravi že v jeseni, je ta lokacija kljub temu, da sonce ni več tako močno kot poleti, kar je čisto logično, je še vedno brutalno vroče. In si predstavljajmo, kaj bo glomazna betonplata naredila s Ptuja, itak optično je uničenje Ptuja, ampak potem še te sekundarne in terciarne posledice, te najbolj brezvezne investicije v zgodovini mesta, za katero vemo, da je v prvi meri kriv Gargamel. In vsi mestni svetniki, ki so to podprli, ker je bilo cel čas jasno, da se da to drugače speljati, ampak očitno je vsak imel figo v žepu, tako da ne sprenevedajmo se. Ne sprenevedajmo se in zavedajmo se, kdo je za to odgovoren. In kot smo že nekaj dni nazaj predlagali, ko bo ljudem jasno, kaj so bili za eni projekti, v narekovajih obnova mostu, potem tržnica, naj nam rata na neki točki tak en izraz, ko hočeš nekomu povedati, da ti glih ne sede najbolj, mu kar rečeš, ti si pa en senčar. Tako da naj bo kdo rekel, da ni bilo povedano, ptujska tržnica je, če se izrazimo takole, uničenje duše Ptuja in tam se dogajalo itak ne bo kaj. Optično bo brez veze, vroče bo ko v peklu in še vse, kar bo temu sledilo, kaj si niti zdaj ne predstavljamo. Naj se ne čudite, mislim, noro, noro, noro.